Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Minister Hojs posnetke včasih sliši, včasih pa ne. Tole je povedal o posnetku svojega ministerskega kolega Vizjaka. Tega posnetka nisem videl, ta posnetek sem slišal. Ja. Tega posnetka nisem videl, ta posnetek sem slišal. Ja. Tega posnetka nisem videl, ta posnetek sem slišal. Ja. Takole pa je kasneje nadrl voditeljice oddaje Tarča, ko ga je povprašala o tem posnetku. Rekli ste, da ste ga že prej videli, če lahko poveste. Ne, gospa Erika, lejte, zopet manipulacija. Tega posnetka jaz nisem prej videl. In jasno sem povedal, da sem bil informiran o tem, da sledi nov dan X, torej nova Patria, če temu tako rečem, kjer bodo diskreditirali gospoda Vizjaka. Posnetka pa nisem videl in ne slišal. Bil sem pa informiran o tem, da se bo to zgodilo. Tako kot minister Vizjak, se torej tudi minister Hojs če dalje bolj zapleta pri svojih pojasnilih. Ja, je že tako, da je včasih bolje molčati, še posebej, če nimaš nič pametnega zapovedati. Sedaj pa se lotimo 35. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali, kdo napada Poljsko in Evropsko unijo. Pred kom nas brani Poljska. Razmere na poljsko-beloruski meji so čedalje bolj napete in ne samo to, Rusija je v znak podpore svoji tesni zaveznici poslala dva bombnika v beloruski zračni prostor. Pred kom nas branijo Poljaki, nam boste razložila naša stalna komentatorja, dr. Igor Lukšič in magister Bernard Brščič. Dobrodošla. Dobro večer. Igor Bernard, preden začnemo, predlagam, da si pogledamo en video posnetek nacionalne televizije o aktualnem stanju na poljski meji. Poglejmo. Sirci, Afganistani, Iračani, ljudje, ki so se na pot podali, da bi si rešili življenja in padli v past beloruske propagande. What did you hear in Syria? They help you, the army will help you, the army take you to the border and give you a safety road to go to Poland. In kaj se je zgodilo potem? They dropped us in the floor and hit me, take my passport. My money. S posnetkov enega od beguncev je videti, kako obupano se skušajo prebiti na Poljsko, pa jim kordon poljske policije ob meji to preprečuje. Če meje prečkajo, jih vrnejo, kar je v nasprotju z mednarodnim pravom. Tega fanta so napadli beloruski psi, ki jih je nanj spustila beloruska vojska. They make a surgery. 12 days stay in the hospital. Zgodbe ljudi, ki so ujeti med belorusko vojsko, ki jih ne spusti nazaj, in Poljsko, ki ne naprej, so grozljive. V tem gozdu je umrlo že 10 ljudi. We stay in the forest 20 days. 20 days. How did you survive? I drink water from the river, from the floor. It nothing. Some paper of trees. Vsi se bojijo, da zaradi pogovora ne bi imeli težav, zato jih ne snemamo v obraze. Tudi Afganistanec, ki je delal za vlado, zdaj pa beži pred talibani. I'm just asking international community, please help for the sake of humanity, for the sake of your children. Please help these children in this jungle. In takšne so razmere trenutno. Na tisoče ljudi v gozdu v poljsko-beloruski meji čaka na rešitev. Poljska zapora vztraja, Evropska unija molči. Evropska unija molči, zato govorimo mi. Bernard, kaj se dogaja? Gre za propagando, humanitarno krizo ali, kot pravijo Poljaki, tako imenovan proksi napad na Evropsko unijo? Jaz mislim, da ne gre za napad na Evropsko unijo, gre za napad na Poljsko. Uh-huh. Zadeva je neprimerljiva z migrantsko krizo med Turčijo in Grčijo, naprimer, kjer je glavni sunek oziroma med Libijo, Tunizijo, Alžerijo in Italijo ali Španijo. Treba je postaviti zadeve v kontekst. Gre za zelo majhno število pravzaprav teh muslimanskih nezakonitih migrantov. Ocene obveščevalnih služb so nekje med 5 do 10 tisoč. Če to postavimo v nek kontekst dolžine belorusko-poljske meje, tam je to nekih 400 kilometrov meje, 5 do 10 tisoč ljudi, efektivno na meji 2 tisoč ljudi, je dejansko opomba po črto. To je recimo kontingent, ki
nasilno vdreje v Slovenijo v slabem mesecu dni. Se pravi, število ni zelo veliko. Treba se je vprašati, odkje te ljudje v Belorusiji. Yeah. Kaj je Belorusija? Belorusija je izjemno zaprta država, odlično varovane meje, krasen režim vizumski z Rusijo. Skratka, praktično je satelitska država Ruske federacije, tako da je Belorusija pravzaprav samo marioneta na šahovnici, krizo upravlja Ruska federacija, na eni strani, na drugi strani globalisti v Bruslju, v Berlinu, na udaru je pa Poljska. Jaz mislim, da je treba zadevo postaviti v geopolitični kontekst, zgodovinski kontekst nerazrešenih odnosov med Poljsko in Rusijo. Vemo, da so to stoletja dolgo dve smrtni sovražnici, ne nazadnje pred desetletjem se spomnimo nesreče državniškega letala pri Smolensku, ko so skušali obiskati prizorišče pomora Katinskega gozda. Ve se, da je v interesu Evropske unije oslabiti poljsko vlado, tako da kar naenkrat sovpadajo interesi na eni strani Minska in Moskve, na drugi strani Bruslja in Berlina, medtem ko je po moji oceni tarča pravzaprav Poljska. Medtem ko so pa te muslimanski nezakoniti migranti pa pravzaprav samo nepomembna opomba pod črto in govoriti, da bo zdaj teh 5 do 10 tisoč nezakonitih muslimanov v ob dejstvu, da je leta 2015 samo Slovenijo prečilo 542 tisoč teh muslimanskih migrantov, je neresno. Treba je postaviti zadevo v geopolitični kontekst, v odnose na eni strani med Evropsko unijo in Moskvo, med Evropsko unijo in Turčijo in iz tega izpeljati potem sklepe ustrezne. Ok. Igor, a se Lukašenko maščuje EU, ker si je prizadevala za to, da bi ga spravila z oblasti? Ja, jaz mislim, da je tudi ta dimenzija o tem, kar je Bernard govoril, gotovo marsikaj od tega drži. Naslednje dimenzije so pa seveda te sankcije, ki jih Evropska unija in Združene države Amerike, zlasti Evropska unija, ne, da je to v igri, izvaja proti Belorusiji in proti Rusiji. In gotovo je to en pomemben nadut, ki se ga je Lukašenko zmislil, da zdaj ogroža Poljsko in tudi Evropsko unijo. Namreč njemu so zdaj pred kratkim nam ga naslovili za vse eno pismo, ne, ki ga recimo Poljska ni podpisala, drugač pa vse druge članice EU, glede spoštovanja človekovih pravic. In ta pritisk se stopnjuje od lanskih volitev, kjer so bili ti nemiri, ki so bili tudi nekako podprti strani Evropske unije in ZDA. In to gre za eno, recimo, eno vojno, ne, eno močen konflikt, v katerega je zdaj Lukašenko upoklical pač te nedolžne ljudi. In ko si prej vprašal, gre za humanitarno krizo, seveda zmeraj, kadar gre za ljudi, ki so v stiski, ki so uporabljeni v teh bitkah vele sil, gre tudi za humanitarno krizo. Je pa seveda, ne, če gledamo to z moralnega stališča in etičnega, je to ena velika svinarija, da ljudi in njihovo naivnost uporabljajo za takole za velike bitke. Ne. Ok, zdaj, po vajenem mnenju, zdaj, Bernard, ti praviš, ni jih tako veliko, se pravi, ne gre za neko resno ogroženost pač poljske meje ali pa celo Evropske unije. Ne vem, a se naš predsednik vlade s tabo strinja, ne? Namreč tvitno je, pač podpiramo Poljsko, ne? Poljska naj drži črto, naj drži mejo, Slovenija stoji ob njih in je pripravljena braniti to mejo tudi z vsem, kar mi imamo, ne?
Zdaj, po vašem mnenju, bo prišlo do tega, da bo mogla Slovenija pošiljati vojake na polsko mejo, zato da bomo tam branili Evropsko unijo oziroma Polsko? Absolutno ne. Mislim, da bi predsednik vlade raje poskrbel, da bi bila naša južna meja dobro branjena. Mislim, da je katastrofalno porozna. Obljubljal je neprodušno zaprto južno mejo. Vemo, da tako rekoč dnevno nezakonito vdre v Slovenijo nekaj deset migrantov. Če pogledaš dolžino polsko-beloruske meje, je ta krajša, kot je naša južna meja, za približno 20%, pri čemer je veliko bolje varovana. Poleg policijske nadzora so napotili eno divizijo polske vojske, 12 tisoč vojakov. Če si izračunaš, kaj to pomeni, recimo 12 tisoč deljeno 400, pomeni 30 vojakov na kilometer. V Sloveniji, če so moji podatki pravilni, lahko me minister za notranje zadeve popravi, imamo na 26 kilometrov enega policaja, pa nekaj vojakov, skratka katastrofalno porozna meja, medtem ko je Poljska, na primer, bistveno bolje pripravljena. Jaz sicer pozdravljam to pripravljenost slovenske države pomagati poljskim prijateljem, ampak stanje poljske vojske je veliko boljše kot slovenske in sem prepričan, da za teh 400 kilometrov meje imajo vsa razpoložljiva sredstva. Temeljno vprašanje je seveda, ali bo ta živčna vojna, se pravi, kdo bo sprožil prvi strel, kaj ti? Če imaš ti skoncentriran udor nekaj sto ali pa tisoč nezakonitih migrantov, razjarjenih, za boj sposobnih, bog ne daj celo streljnim orožjem oboroženih muslimanskih nasilnežev, se brez uporabe streljnega orožja tega ne da zajeziti. Tu mislim, da gre za temeljno vprašanje, kdaj bo poljski predsednik je že razglasil, oziroma Poljska je razglasila izredne razmere, ravno tako Litva. Zaenkrat še niso dali navodil za uporabo streljnega orožja, sam sem pa prepričan, da se to na miren način, se pravi, ne da obvladovati takih množic. Bernard, predlagam, da preden pade prvi strel, si vzamemo krajši premor, ampak ne nam iti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, pred kom nas brani Poljska. Ostanite. Dobrodošli nazaj, z nami sta še vedno Igor Lukšič in Bernard Bršič, pogovarjamo se pa se o tem, pred kom nas branijo Poljaki. Igor, slovensko predsedovanje Evropski uniji, za katerega smo najprej mislili, da bo pač relativno najboleče minilo, se zdaj začelo komplicirati. Na eni strani Dodik grozi z razpadom Bosne in Hercegovine, na drugi strani imamo zdaj to krizo na poljski meji. Predsednik vlade, kot smo dejali v prvem delu, in hkrati tudi predsednik Sveta EU pravi, bomo Poljski pomagali pri zaščiti njenih meja in s tem tudi naših meja Evropske unije. Kaj lahko, če lahko, kaj Slovenija pomaga po tvoje v tej situaciji? Ja, tudi nemški notranji minister je pozval zdaj in komisijo in članice naj pomagajo, tako da zgleda, da okrog tega se oblikuje nek konsens, da, da vidijo, da je to geostrateška zgodba, da to ni samo vprašanje obrambe poljske meje, ampak predvsem tle lahko pomagajo z nekimi dogovori in ukrepi na tej geostrateški ravni. Tako da Slovenija to po mojem nima kakšne velike vloge. To, kar je naredil predsednik vlade, je bilo pričakovano pač v tem republikanskem konsenzu, ki ga je vzpostavil Trump, je to zgodba, ki se nadaljuje. Veste, Poljska je zdaj gradi tisti zid, ki ga Trump ni uspel zgraditi. Na meji z Mehiko. Na meji, ne, se pravi, tam bo dali na 300 milijonov. Evropska komisija je že povedala, da pri tem ne misli sodelovati pri tej investiciji.
Ampak to je neka zgodba, ki teče. Za začetek so pa začeli postavljati to, kar smo tudi mi v svoje čase, se pravi, žično ograjo. Tako da to je gotovo nekaj, o čemer je tudi Bernard govoril, da take sile se ne da ustavljati, še zlasti, če je organizirana. Naučili smo se tudi iz prvega migrantskega vala, da je to, da je šlo za poračunavanje med velesilami, ki angažirajo potem neke organizatorje teh premikov, o čemer tudi migranti poročajo. Torej se na tej ravni treba pogovarjati in rešovati problem. Strateško. Potem pa seveda s temi ljudmi, ki so že tu v igri, njim je pa treba kot ljudem pomagati in to bi bilo prav, da pustijo humanitarne organizacije, da upravijo svoj posel. Ampak se pravim, tle je glavni problem, ali pa naslednji problem je pa, kako z migranti, z azilno politiko, nekaj, kar je tudi velika zgodba. Ampak vidimo, da tisto, za kar pravzaprav tukaj gre, je tudi, o čemer je Bernard govoril, ne, gre za vprašanje, kdo bo prvi ustrelil. Ne. Gre za vprašanje, kdo se bo prvi pustil sprovocirati. Gre za vprašanje, komu se upravičeno očita kršenje človekovih pravic. Ne. Ali režimu Lukašenka in Putina, ali nekemu režimu znotraj Evropske unije, ki uporablja strelno orožje proti nedolžnim migrantom. Ne, in te igre, ki so tako nastavljene, so seveda moralno gledano velika svinarija, dogaja se na plečih nedolžnih ljudi, ki so pač tu bili izigrani in grejo v Evropsko unijo skozi Poljsko prek Belorusije. To res moraš poznati. Ne, ja. Politične sisteme, da se pustiš tako grdo na samart. Ampak, kačko, no, jaz mislim, da niso tako oprosti, Igor, da niso tako nedolžni, ne? Ker če greš ti iz Bagdada 4000 km iz Bagdada preko Moskve do Minska, ali pa 3000 km iz Damaska v Minsk, ali pa iz 1800 km iz Istanbula v Minsk, najbrž nisi zelo nedolžen in nikjer med človekovimi pravicami ni, da ti nasilno udreš v drugo državo. A so oni šli peš, Bernarda, so šli z letali? Ne, to so vsi z letali, sej obstajajo obveščevalni podatki o izjemnem povečanem številu letov med Damaskom, Bagdadom, Istanbulom in Moskvo na eni strani in drugih direktni leti do Minska. Dejansko so si, po mojem, na podlagi intervencije FSB-ja in GRU-ja, se pravi ruskih obveščevalnih služb, dejansko teh 5 do 10 tisoč kvazi migrantov muslimanskih uvozil v Belorusijo, da zdaj napadajo na eni strani Poljsko, na drugi strani je pa seveda v strateškem interesu Ruske federacije razsut Evropsko unijo. Namreč popolnoma jasno je, da ta Evropska unija kot je, je ena velika katastrofa, ta bruseljska zunanja politika je nikakršna, ker imaš znotraj Bruslja zelo pomembno skupino oziroma to mavrično koalicijo SD-ja, EPP-ja in zelenih, ki v bistvu imajo dvojni interes. So zagovorniki multikultija in so navdušeni nad udorom te levantske islamske kulture na eni strani, na drugi strani je pa tarča Poljska, zaradi tega, ker je Poljska edina res velika evropska država, kjer so na oblasti antiglobalisti in suverenisti. Jaz sem prepričan, da je stranka premijeja Moravieckega, to je Pravo in pravičnost, trn v peti tem bruseljskim inkasantom. Namreč gre za poleg Madžarske, ampak Madžarska je v primerjavi s Poljsko vendarle štirikrat, petkrat manjša država, ki je faktor in ki hkrati, če poznamo poljsko zgodovino, vemo, da so to
izjemno domoljuben narod, homogen narod in se ne pustijo ustrahovati ne Prusom, ne Rusom in ne nekim multikulti bruselskim inkasantkom. Tako da sem jaz prepričan, da je tu vendarle ta geopolitični interes takšen, da želijo pravzaprav zrušiti Poljsko, ne nazadnje na Poljskem bodo volitve in želijo podpreti te bruseljske globalistične elite, pretendenta na bodoči premierski položaj nekdanjega predsednika EPP-ja Donalda Tuska in praktično to suverenistično gibanje znotraj, znotraj Evropske unije oslabiti. Zdaj, Igor, ne, vemo, Nemčija je v procesu menjave vodstva, Angela Merkel se poslavlja po dolgih letih, Bruselj je tradicionalno nemočen v takih krizah, vemo to iz preteklosti. ZDA se očitno tle ne bojo umešavale, malih ne zanima, malim verjetno tudi paše. Je ruski medved, ne, preko svojega beloruskega pač poligona tok močen, da utegne tu doseči svoje. Vemo tudi, da pač sledi energetska kriza, Evropska unija je zelo odvisna od energentov iz Ruske federacije. Je Evropa tukaj sploh dost močna, da lahko enakovredno parira ali bo na koncu mogla skleniti nek kompromis, ki bo pač šel na roko Rusiji, na škodo EU ali pa celo, kot pravi Bernard, na škodo Poljske? Se mi zdi, da veš, gre pravzaprav tle za interes v prvi vrsti Nemčije. Ne? Ko govorimo o Evropski uniji, zdaj, ko Velika Britanija ni, Francija je dosti šibka, da je to Nemčija glavna v zgodbi, zato se tudi največ oglaša, ima tudi predsednico komisije, tako da bistveno se z odhodom Angela Merkel ne bo nič zgodilo. Socialdemokrati so tudi zdaj bili v koaliciji, in gotovo bojo vodili vlado, če do nje pride, in jo bojo oni vodili približno tako, kot je Angela Merkel vodila zgodbo, ker je en in drugi delajo pa za nemški kapital, kar je ključna zgodba Nemčije. Tako da to je pravzaprav vprašanje, kakšne načrte ima Nemčija s Poljsko, ne, o čemer Bernard govori, in potem z Rusijo. Mi vemo, da tudi s Kitajsko, ne, Nemci sodelujejo na drugačen način, kot zahtevajo od malih držav. Od nas recimo. Od nas, ne, tudi z Rusijo. Recimo so se zelo trudili, da ni prišlo do Južnega toka. Svoj tok pa mirno gradijo naprej in seveda vejo, kaj je za njih strateško pomembno. In da če bi že mi imeli kakšen ruski plin, potem je v njihovem interesu, da gre to... Da prije čez Nemčijo, ne? Čez Nemčijo, seveda, ne. In, ampak mi se tle ne znamo postavljati in je gotov, ne gre samo za to, ne, o čemer Bernard govori, da gre za Poljsko kot suverenistično državo zdaj v tem primeru, ampak gre za Poljsko, ki je res ena konkretna država od vseh, ki so vstopile iz vzhoda, in na nek način predstavlja vse države, ki so bile opeharjene z vstopom v Evropsko unijo. Namreč Evropska unija je v osnovi koalicija držav, bila ne z začetku, ki so kolonialne države, ki so začele zgubljati svoje kolonialne privilegije, na nek način ali pa zgubljati. Bile so počas postopno omejevane in so potem težile na vzhod. Poljska je ta največji trg na nek način, tudi delovna sila. Videli smo v Veliki Britaniji, kaj Poljska pomeni, Poljaki. Ja, brez šoferja tovornjakov vstali. To je ena velika sila in energija, ne glede na to, kdo je vlada. Ne, ali vlada kakšna bolj zmerna socialdemokratska karkoli v tej smeri, ali pa zdaj ta kakor suverenistična. Namreč Poljaki in Mađari najbolj čutijo in so zmeraj v zgodovini zmeraj znali prvi odreagirati na to vrstna izkoriščanja. Tako da jaz imam določene simpatije do Poljakov, ker vem, da jih lupijo ko krompir, ne? Tako kot nas. Samo mi, pri nas ni problem, mi tega ne čutimo, nam se zdi fajn, mi še nam izodajamo in rečemo, lejte, še Telekom vzemte, kaj čakate, ne? Tle bi še Krko prodali, pa Petrol vse bi dali Nemcem, pa železnico, ne vem kaj.
Medtem ko zgleda, njih to malo bolj moti. Ne? Mm-hmm. In zaradi tega dobivajo to vrstne vlade legitimnost in kredibilnost. Ne? Orban ni na Mađarskem, ne zmaguje zaradi tega, ker je suverenist, ker je pa ideološko problematičen desničar zdaj. Ampak zaradi tega, ker brani interese Mađarske, ne? In tega mađarskega kapitala, ki je bistveno močnejši kot naš, ima celo, vidimo, neke imperialne ambicije, in zato imaš ti državo, ne, da podpreš te najbolj vitalne dele pri tudi izhodu malo nazven. Ne, ker mi vemo, če se učimo iz Zahoda, od kje njim tako visoki standardi. Ne zaradi tega, ker so blazno pridni, ampak zaradi tega, ker imajo dobro napeljane vzorce selitve presežkov iz kolonialnih držav ali pa iz obrobja v svoje države. In pa se o tem je odkrito govoril na kongresu SD-ja, SDP-ja, ne, 2011, dokor je bil še živ, takrat je bil 92 let star, Helmut Schmidt, ne, in je rekel, Nemčija zmeraj, kadar je svoje obrobje tako grdo izkoriščala, kot zdaj počne, je zmeraj v zgodovini to drago plačala. In Nemčija to počne še zmeraj. Nemčija se je podredila Evropsko unijo, ne, in zdaj seveda vse pregnala druge celo Veliko Britanijo iz nje na nek način. Ne? Ja, zdaj, če bi nekdo to analiziral, ne, mi pač zdaj lahko imamo neke upoglede ali pa postavljamo neke hipoteze. Ampak to je bilo treba narediti resno analizo. Jaz se nisem videl z tega stališča. Ne. Kakšna je bila vloga Nemčije, zakaj se je Velika Britanija pobrala ven iz Evropske unije? Zdaj, Bernard, Poljake lomijo, tako kot pravi Igor, pa tudi ti, na vseh frontah, tako rekoč ne smemo pozabiti, ne, 1 milijon evrov kazni na dan zaradi neskladnosti poljske ustave z evropskim pravnim redom. Lahko zlomijo Poljsko, po tvoje? Jaz mislim, da poljskega naroda ne. Mislim, da je to zelo nevarna igra, ki se lahko Bruslu, v bistvu ta strategija strmoglavljanja kacinskega oziroma moravjeckega prava in pravičnost zelo drago stane, zaradi tega, ker jaz sem prepričan, da večina Poljakov je zelo domoljubnih in imajo radi svojo poljsko državo, imajo zelo slab spomin na intervencijo Švedov, na intervencijo Nemcev oziroma Prusov, Avstricov, praktično cela poljska zgodovina je boj za obstanek. Danes je Poljska velika država, ekonomsko močna država, populacijsko močna država, je pa še vedno na tem nesrečnem stičišču med interesi Nemčije na eni strani, Berlina, in na drugi strani Moskve. Treba je zadeve postaviti v zgodovinski kontekst in jaz mislim, mi kot slovanski narod seveda, da moramo imeti izrazito naklonjenost, ne nazadnje tudi za naših kulturnih odličnih odnosov s Poljaki, da so tu pozitivci praktično Poljaki. Ne samo za Slovane, ampak tudi za vse suvereniste, ker če pogledaš ne nazadnje pripravljenost Poljske braniti svojo mejo, ko to postaviš v kontekst primerjave slovenske države, pa Poljske, kaj je Poljska pripravljena narediti, praktično se zoprstaviti Bruslu, medtem ko mi počepnemo in imamo popolnoma odprto mejo, nimamo samo zelenega prehoda v energetskem smislu, ampak zeleni prehod, pa nihče ne govori o tem, da praktično tedensko preči nezakonito našo južno mejo nekaj sto teh muslimanskih nezakonitih migrantov, pa nihče o tem ne govori. Zdaj pa za neko 40-milijonsko državo je pa tam velika zgodba, kar pomeni seveda, da Poljaki so pripravljeni, po mojem, saj pod vodstvom stranke Pravo in pravičnost, braniti svojo domovino. Jaz sem prepričan, da ne gre tu za neko ogroženost Evropske unije, gre za ogroženost Poljske in primarna naloga zavarovanja poljske suverenosti je na poljski državi in vsa sredstva, sem prepričan, imajo. Vprašanje je samo, kdo bo prvi pritisnil na petelina. Meni moram reči, da se mi to ne zdi
neka huda humanitarna katastrofa, zaradi tega, ker gre za znane, bom rekel, te muslimanske nezakonite migrante. Niso to nobeni naivci, ker moraš biti umsko prizadet, da potuješ z letalom 3-4 tisoč kilometrov in nasedaš nekim agentom FSB-ja ali pa GRU-ja, da te bojo pripeljali na mejo. Ampak še, kot rečeno, jaz mislim, da to ni ponovitev leta 2015, ampak je treba stvari postaviti v kontekst rusko-poljskih, ameriških in pa evropskih in celo turških odnosov. Ne pozabimo, da sta Lukašenko in Putin pravzaprav kopirata model, ki ga je odlično valoriziral Erdogan. Da smo Evropejci praktično 6 milijard evrov zmetali Turkom za navidezno pacifikacijo tega južnega sunka migrantov in ruski zunanji minister Sergej Lavrov je včeraj izjavil, ja, mogoče bi pa Lukašenko ga pomirili s tem. Ja. Jaz mislim, da ne gre za to, da Lukašenko ne gre za denar. Gre za, vendar le potem še eno vprašanje, ki ga mi trije nismo naslovili, to pa je vprašanje umešavanja globalistov v notranje zadeve držav, kot je Belorusija. To, kar počne Evropska unija in ZDA, da s temi izvažanjem demokracije, netenjem mavričnih revolucij, moramo nehati, ker je belorusko ljudstvo, beloruska država je suverena država in ne se potem čuditi, če potem, ko se celoten mehanizem zunanje politike Evropske unije umešava v notranje zadeve tako Belorusije kot Rusije, da ne govorimo, kaj se je zgodilo leta 2013 v Ukrajini, je treba to pogledati v tem kontekstu, da Ruska federacija brani svoj nacionalni interes, to pa je interes mehkega trebuha. In mehek trebuh Rusije je Belorusija, deloma tudi Poljska, skratka, to približevanje NATO-skih držav Rusiji je potem potrebno to interpretirati. Jaz moram reči, da sem sam skoraj, da bi se označil za rusofila, imam veliko razumevanje za Putina, ampak moram reči, da me je tokrat globoko razočaral, da je za uresničevanje ruskih nacionalnih interesov, ki pa so praktično containment Evropske unije in NATO stran od meja Rusije, da je pripravljen zlorabiti neke muslimanske klavce in posiljevalce, jih tovoriti 3000 km stran v Moskvo. Ne? Mislim, kako so se te muslimani znajdel v Moskvi. Jaz moram reči... Bernard, o tem smo se že pogovarjali, ampak da se ne bi preveč tu zapletali, eno vprašanje bi rače odprl z vama, preden končamo z današnjo vdajo. Zdaj, Igor, Janez Janša, ne, na Twitterju poziva na boje s Poljaki, ne, rekli smo pa tudi v vdaji, v dejanjih pa ni tokrat oborn. Bernard je omenil južno mejo, ti se omenijo recimo pač prodaje ali pa načrtovanje prodaje teh paradnih državnih podjetij, recimo tujcem pa Nemcem. Je treba Janši priznati, on v bistvu neko spretno igro tu igra. Ne? Na zven se kaže kot nek blazen zaveznik Poljakov, ampak v potezah pa nekak ne sledi Orbanu pa recimo Poljakom, ali se motim? Ja, tudi ne more verjetno, ne? Zaradi tega, ker njegova politika ne uživa take večine take podpore kot Mačarsko. Zakaj? Zaradi tega, ker v resnici on brani interese teh velikih sil tle pri nas, ne? On ni obdavčil bank, recimo to, kar je naredil Orban in sistem v začetku tam 13-14 leta nakopal to veliko sovraštvo Evropske unije in kapitalskih krogov zlasti nemških. Ne. Tega ni nikoli naredil. Mi smo zmeraj bili zelo benevolentni do tega, oziroma Janševa vlada. Ne.
On je bil na čelu prodaje, zlasti v prvi vladi. Ne? On je bil na čelu pozivanja trojke iz Brusla. Mm-hmm. Ne? On je bil tist, ki je zahteval fiskalno pravilo, se pravi, da si to, kar je na nek način zelo pomembno za Slovenijo, da preživi, da obvladuje to, kar imamo še v rokah, to je javni sektor, da to dobro negujemo. To je tudi stavko ne, v drugi vladi. Zdaj le je zadolžil državo tako, da glava peče, ne bomo z tega skobacali naslednjih 10 let. Ne. Uh-huh. Ampak to seveda ljudje ne vidijo, to bomo videli šele potem. In to gre vse v krog zmanjševanja moči Slovenije. Se pravi, to, o čemer Bernard govori, ne, suverenisti, oni dajo roke na kup, pa rečejo, hop, smo skupaj, ampak oni delajo dejansko za svojo državo, tole je pa razkrajanje naše države. Ne. Uh-huh. In zato tudi nima podpore in zato to, kar ti praviš, ne, tudi ne gre to dvoje skupaj. Ne. Ja, ampak kaj zdaj sploh v tej situaciji recimo mi lahko naredimo? Zdaj ni za pričakovati, tudi če se po volitvah spremeni oblast, da se bo ta slovenska politika kaj dost spremenila napram recimo Berlinu, napram Bruslu. Ne? Kvečen bomo si recimo poslabšali odnose s Poljsko ali pa z Mađarsko, vse tako je razumeti pač tudi zdajšnja politična ravnanja pa pač izjave opozicije. Skratka, je sploh mi lahko tukaj igramo ali moramo samo pač paziti, da sklonimo glave, da nas kaj hujšega ne zadene, ne? Kar bi recimo Poljska mirno prenesla, Slovenijo pa lahko vrže stira za ne vem koliko časa. Jaz bi si želel, da bi Slovenija vodila suverenistično politiko, podobno kot Poljska, se pravi, da bi uveljavljala naš nacionalni interes, to je preživetje slovenskega naroda, resno mislila s tem, da bomo neprodušno zaprli južno mejo in ne za 30 srebrnikov evropskega denarja, ki mimo grede daleč od tega, da bi bil nepovraten, ker to bomo vse teh 7 milijard nove zadolžitve, pa potem tudi ob razpadu morebitnem Evropske unije bomo morali vse, tako kot smo jugoslovanske dolgove vračali, bomo tudi evropske dolgove vračali za stonskih kosil, nihče nam nič ne podari. In težava teh bruseljskih elit je seveda v tem, da vkolikor ti pristaneš na ta kreditni odnos oziroma tega, da ti tudi gledajo skozi prste, da kršiš praktično vsa fiskalna pravila, da se enormno zadolžuješ, če igraš po globalističnem nareku. Ne? Se pravi, ti lahko sicer neko retoriko tega, jo, bomo mi pomagali Poljakom, pa ne vem kaj, ampak dejansko pa doma pa spuščaš tisoče nezakonitih migrantov, skratka, udejanjaš neko agendo 2030, globalistični projekt in si in go bezdaš o nekem zelenem prehodu digitalizaciji, medtem ko ti pa država doma dejansko vedno bolj zadolžena, živi se slabo in mislim, da bi bilo lepo, če bi šli po poljskih stopinjah in delali tisto, kar govorimo. Se pravi, da je res zavarovanje nacionalnega interesa, se pravi suverenosti države, osnovno vodilo. Bomo videli, kaj se bo dogajalo. Za danes smo naš čas izčrpali. Če smo bili preveč črnogledi, je to zato, ker so take razmere. Mi vam pač ne lažemo. Dr. Igor Lukšič, magister Bernard Brščič, najlepša hvala za vajne komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil v stanju na meji, poljski ali naši, že 639. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, kakšni bodo družbeni izzivi v postpandemičnem času. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.